Dogodek so spremljali občani in povabljeni udeleženci občine Šenčur, sosednji župani, infrastrukturni in zunanji minister, zavzeto pa opravljali strokovnjaki in zaposleni Gorenjske gradbene družbe. Ločni most ima 62 metrov razpona in tehta 52 ton. Zaradi velike teže mostu je izvajalec podjetja Gorenjska gradbena družba naročil posebno avtodvigalo iz Italije, saj jih v Sloveniji ni. Gre za redek most za pešce in kolesarje nad avtocesto v Sloveniji, dva sta v Ljubljani, eden pri Framu. Izgradnjo je financirala občina Šenčur, država pa njihovega načrta finančno ni podprla. Zaradi Darsovih zahtev so se odločili za ločni most, saj jim niso dovolili, da bi zgradili dodatno oporo med prometnimi pasovi na avtocesti. Župan občine Šenčur Ciril Kozjek pravi, da je most zgrajen v okviru občinske prometne strategije, ki bo zagotovil boljšo povezavo Šenčurja in Voklega za kolesarje in pešce. Odprt bo za občinski praznik 23. aprila. Pohodna površina na premostitvi bo ogrevana, zato ga po zimi ne bo treba niti plužiti, niti posipati, saj bi sneg z mostu lahko padel na avtocesto. S tem bodo domačinam omogočili uporabo mostu v vseh letnih časih.